Hvala lepa, lepo pozdravljeni z moje strani. Bom delila ekran. Na kratko imam v načrtu, da nekaj besed o samem programu predstavim, kako poteka, s kakšnimi cilji delamo. Nekaj besed potem tudi o zaposlovanju. Bom pa vesela vseh prispevkov študentov oziroma študentk Lare, Eve in Ane. Hkrati pa danes tudi prav posebej še pozdravljam psihologinjo, mentorico, ki skrbi za študijsko prakso na osnovni šoli Pohorskega odreda Slovenska Bistrica, to je pa kolegica Neva Klaneček. Tako da na kratko bomo najprej malce predstavile ta svoja izhodišča, potem pa bomo namenili čas tudi vašim vprašanjem, tako da kar pripravite si vprašanja, ker boste lahko direktno vprašali. No, torej gre zdaj za program Psihologija, to je program, ki se s tem novim študijskim letom prvič imenuje psihologija, do zdaj smo imeli na FAMNIT-u program Uporabna psihologija. V letošnjem letu nam je uspelo to preimenovanje, tako da od zdaj naprej in okolikor se boste odločili, da se upišete na naš program, boste se upisali na program psihologija. Dobite naziv magister, magistrica psihologije, kot veste, traja 2 leti, 120 kreditov in izvajamo ga v Kopru. Kakšni so cilji našega programa? Predvsem želimo izobraziti magistre psihologije, ki bojo imeli ustrezna znanja, veščine in kompetence skladne z certifikatom Evropsi. Evropsi certifikat je certifikat, ki ga poznamo znotraj evropskega prostora za psihologe, in v bistvu to pomeni, da imetnik certifikata nekako primerjalno gledano osvaja enako znanje, enake veščine in kompetence širom Evrope. Seveda programi se med sebojno razlikujejo, ampak kljub vsemu stremimo k temu, da dosegamo enake standarde. Potem cilj programa je tudi, da dobite poglobljena znanja glede psiholoških vsebin in da prenašate na različna aplikativna področja, kar je skladno tudi z Evropskim certifikatom, to se pravi aplikativno področje zdravstvene in klinične psihologije, potem področje vzgoje in izobraževanja in organizacijske psihologije. Seveda pa ta znanja, ki jih pridobite, lahko prenašate tudi na druga specifična področja. Gre za to, da tekom študijskega programa pravzaprav sledite trendu interdisciplinarnosti, dobite znanja z psihologije, nevroznanosti, vedenjske genetike, psihoterapije, in v bistvu ta znanja lahko tudi, tako kot sem že omenila, v skladu z Evropsijom, lahko ta znanja tudi potem uveljavljate v širšem evropskem prostoru. Sam pedagoški proces, pa tudi raziskovalni proces je usmerjen v interdisciplinarnost in usmerjen tudi v to, da proučuje vedenje posameznikov in pa tudi skupin. In še enemu cilju sledimo tekom našega programa, da omogočamo oziroma da razvijamo kompetence vseživljenjskega izobraževanja, kritičnega razmišljanja in uporabo problemskega pristopa ter temeljnih in predmetno specifičnih metodoloških znanj. Predvsem pa tekom študija izpostavljamo etično ravnanje, etično odgovornost oziroma etični vidik delovanja tudi diplomantov. To se pravi, to so nam nekako osnovni cilji, ki jim želimo slediti.
Kdo se lahko vpiše v naš program Psihologija? Več o teh stvarih dobite tudi na spletni strani, sicer pa tudi referat vam lahko posreduje bolj specifične informacije, vkolikor se boste obrnili na njih. Vsekakor pa lahko se v študijski program vpišejo z področja psihologije ali biopsihologije, kjer so dosegli vsaj 180 kreditnih točk oziroma da je skladen s certifikatom Evropsi oziroma da dosega njegove standarde. Potem ima možnost se upisati tudi tisti, ki je dosegel vsaj 180 kreditov z področja biopsihologije in je upravil potem še diferencialne obveznosti v obsegu 10 do 42 kreditov. Lahko se upiše tudi kdorkoli, ki je zaključil program, prvostopenski program, z vsaj 120 krediti z področja psihologije in da še upravi dodatne obveznosti od 30 do 60 kreditov, ki so bistvene za nadaljevanje študija. In še četrta opcija je, torej vsi tisti, ki so zaključili enakovredno izobraževanje v tujini in mu je bilo to izobraževanje oziroma dosežena stopnja priznana zakonom o vrednotenju in priznavanju izobraževanja. Kakšen je naš predmetnik? V vsakem letniku so obveznosti v obsegu 60 kreditov, s tem, da so obvezni predmeti v prvem letniku jih je 11, v drugem letniku imate 3 obvezne predmete, potem imate zunanje izbirne predmete, to sta 2, potem sledi praktično usposabljanje in magistrsko delo. No, tukaj je nabor teh vsebin, kot vidite, je veliko vsebin naravnanih v aplikativna področja. Torej v organizacijsko, kadrovsko psihologijo, klinično psihologijo, potem pedagoško, šolsko, organizacijsko psihologijo. No, skratka, gre za to, da tu dobite taka poglobljena znanja za delovanje na teh različnih področjih. Torej, prvi letnik vas zelo usposobi za tako specifično delovanje. No, v drugem letniku imate kar precej nekih statističnih, metodoloških znanj in pa izbirne predmete, dva predmeta izbirna lahko izberete, in pa seveda praktično usposabljanje v delovnem okolju v obsegu 15 kreditov, ter ravno tako magistrsko delo v obsegu 15 kreditov. Zdaj, kateri so bili notranji izbirni predmeti v preteklosti in v letošnjem letu, imamo te izbirne predmete, kot jih tukaj vidite, kot so javnozdravstvene intervencije, potem vedensko-kognitivna psihoterapija, forenzična psihologija, pozitivna psihologija in molekularne osnove nevrodegeneracije. Imamo pa še nabor drugih izbirnih predmetov, ki je tudi kar precej aplikativen, tako da imate možnost izbirati, s tem, da krožimo z izbirnimi predmeti vsake 2 leti oziroma dajemo možnost, da v enem letniku pač eno leto izberete en predmet, naslednje leto pa mogoče drug predmet. Torej, izbirni predmeti so v obsegu 3 oziroma 6 kreditov, lahko pa izbirate tudi zunanje izbirne predmete, ki pa morajo biti povezani z našim študijem oziroma so zaželeni predmeti iz antropologije, filozofije, kulturnih študij oziroma z področja humanistike ali pa biopsihologije in naravoslovja. Skratko, glede izbirnosti odločamo vsako leto posebej na senatu naše fakultete.
fakultete. Se pa ponavadi o teh stvarih tudi znotraj letnikov pogovarjamo. Obvezna študijska praksa, kot sem omenila, v obsegu 15 kreditov, ker pa zahteva certifikat Europsi 7 tednov obvezne študijske prakse, potem to traja 7 tednov oziroma 280 ur. Za razliko od biopsihologije je tukaj v tem primeru, ko govorimo o obvezni študijski praksi na programu psihologija, mora biti mentor obvezno psiholog, torej univerzitetni diplomiran psiholog po starem programu, a ne, oziroma magister psihologije in mora imeti tu določeno število izkušenj, da lahko izvaja študijsko prakso oziroma da lahko sprejema naše študente na študijsko prakso. Na oddelku imamo tudi en seznam, ki lahko izbirate študijsko prakso, pri katerih mentorjih, z različnih področji tudi, z področje šola, vrtcev, potem imamo delovnih organizacij, to se pravi bolj področje organizacijske, pa klinične, pa zdravstvene psihologije, pa tudi šolske pa pedagoške psihologije, pa tudi z področja forenzične psihologije, športne psihologije tudi. Skratka, imamo kar en doširok nabor, je pa res, da tudi vi sami lahko poiščete mesto, kjer želite opravljati obvezno študijsko prakso. Marsikdo od študentov se odloči za upravljanje prakse v domačem kraju, ker mogoče tudi pozna nikoga in z njim lažje naveže stik in tudi to, če zadosti tem pogojem, a ne, tudi to potem sprejmemo in je tudi čisto regularna študijska praksa. Kaj glede zaposlitvenih možnosti magistrov, magistric psihologije na aplikativnih področjih? Organizacijska psihologija, vzgoja in izobraževanje, zdravstvena in klinična, športna psihologija, socialno varstvo, to so v bistvu področja, ki so najbolj pogosto zastopana, ko govorimo o psihologih. Najdete tudi možnost zaposlovanja še za forenzično psihologijo, pa tudi razna specifična področja, kjer se potrebuje širok nabor znanja, tudi recimo kakšne promocijske dejavnosti, kot kakšen marketing. Veliko psihologov se zaposli tudi znotraj marketinga. Potem so veliko psihologov se zaposli tudi znotraj svetovanja, potem upravljanje kadrov in tako naprej. Torej, možnosti je, kar se tiče za zaposlovanje psihologov oziroma magistrov, magistric psihologije, kar precej. Tako da se tudi na tem področju, tudi kar se našega programa tiče, stvari zelo dobro odpirajo in postajajo vidno bolj privlačne. Toliko z moje strani o teh osnovnih informacijah, kar se tiče samega študija. Če vas bo karkoli zanimalo v nadaljevanju, lahko odgovorim tudi še na kakršnokoli vprašanje v zvezi z izvajanjem programa oziroma tudi kakšno drugo vprašanje, ki se dotika tega. Zdaj pa bi prosila kar naše študentke, če se lahko malce angažirate. Lejte, Ana, pa ker ste ravno prižgala kamero, a ne, pa ste bila ta prva, pa bi pa Eva sledila temu, če je v redu tako. A ne. Ana, bi prosila vas, da malo predstavite svojo izkušnjo glede študija. Kaj vam je? Kakšni so izzivi, kar se tiče našega študija? Skratka, izvolite, prosim. Ja, meni bi bilo v bistvu najlažje, če ima kdorkoli kakšno vprašanje, če ga kar ali zapiše v čat ali pa postavi. Drugač pa ja, lahko na hitro malo povem, kako in kaj. Torej, ja, jaz sem študentka drugega letnika.
magisterskega študija. Zdaj počasi zaključujem, torej ravno kar kratkim nas sem zaključila s prakso. Zdaj se bom počasi bolj aktivno začela ukvarjati z magistersko. Sicer pa ja, no, moram reči, da me program pozitivno presenetil. V mestu tudi na sredini prvega letnika nas je presenetila epidemija, tako da smo se nekako mogli vsi prilagoditi temu, pa je bilo kar naporno, ampak moram reči, da smo v redu to zvozili. Lani, ja, pač profesori so nam dali možnost tudi naših lastnih idej in pač razvijanja slednjih. Ja, naredili smo en ful fajn projekt lani, torej en video za starše osnovnošolcev, pa spletno stran o nasvetih, kako se soočati z epidemijo. Tako da to je ena taka stvar, ki se nam je lani v bistvu skoraj pol leta dogajala. Drugače pa ja, no, zdaj, men, ja, no, tako kot sem rekla, meni bi bilo res najlažje, če imate kakšne specifične vprašanja, pa da na nje odgovorimo. Drugače pa ja, še kaj je tazga, ki moram povedati, zdaj na tej točki. Ne vem, no, mogoče se še Eva oglasi, a ne, pa boste mogoče še kako idejo ja, dobili, pa boste še kaj, ja. Tako da nič ni nujno, ne, ampak tako v tem smislu, da morate, ne, ampak mogoče se kakšna ideja pride zdaj strani Eve. Ja, živijo še z moje strani. Vse se slišimo, a ne? Ja. Ok. Ja, nič, v bistvu, jaz sem tako rekla, jaz sem bila prej, zdaj sem pač, se pravi, študentka prvega letnika, prej sem bila na biopsihologiji in v mestu, potem po končanjem študiju, dve leti nekak sem tudi se posvečala še malo drugim stvarem, ampak pol, ko sem se odločala, no, sem se pač dejansko odločila za uporabno psihologijo, sem se pa še odločila za, se pravi, za teološko, za tole družinsko pa zakonsko terapijo, ne? Zato ker me pač je bolj zanimala smer, ko bi rekla, pač ta neka psihoterapija ali pa svetovanje. Tako da se mi zdi, no, da tudi tekom tukaj, da sem dobila kar že nekaj takih predmetov, ki so usmerjeni v to, in pač mi je všeč. To čisto iskreno povedano, seveda se najdejo predmeti, ki mi niso tako blizu, vsak se najde blizu, pač blizu nečesa, pa nekaj mu je bolj oddaljeno, ne? Ampak tako nasplošno se mi pa zdi, da je odnos pač s profesori dost korekten, res lahko pač vprašamo karkoli, rabimo, zdaj pa ne vem, nekaj mi je zamrzno. Aha, a ste... Se vas sliši, Eva, se vas sliši, ja. Ja, tako da v bistvu se mi zdi to, no, da nekak je ta spodbuda pa podporno okolje za nas tukaj. Tudi dejansko v času korone je bilo, recimo, ja, tako kot je Ana omenila, so pri kakšni projekti na voljo namest izpitev, tako da to je bilo dost, tako so bili fleksibilni, no, profesori do tega, da smo najdel skupi način, kako pač, kako nekak tudi malo kreativnosti, no, zbuditi, ne samo, da so bili spiti. Čeprav je bilo tudi to naporen, pa je zahteval svoj trud, no, ampak, ja. A sem še kaj imela? Ne, sem še to, no, se mi je zdel, da tako, ko sem malo z drugimi govorila, ko so na drugih programih psihologije, da so imeli kakšne take težave, ne vem. Pač, da ni to tako odnosno, kakor, ne vem, tukaj se pač čutim, da je res lahko, da imamo dober odnos, profesor, se mogoče še druge poveste, ampak pač tako. Ja, jaz bi to potrdila, ker se misli, da se je sploh lani, no, pa zdaj pokazali ravno te odnosi, da lahko veliko naredijo sploh v takšnem primeru, ki pride nekaj čist nepričakovanega, no, tako. Ja. Ja, se strinjam z dosti, z vsem, kar je pa povedala. Tudi, ja, tudi mogoče za tiste, ki jih bolj vleče oziroma vas bolj vleče v terapijo in tako, so v bistvu tukaj čist
fajne možnosti za naprej, no. Hkrati pa mogoče se en še več vrat odpre za kakšne druge opcije, pa tudi formalno je naziv pač urejeno, za razliko od nekaterih terapevtskih študijev, ki pa še ni čisto. Pa kaj je mogoče tudi bolj specifično. Tako da, ja. Ja, no se lih to si mi zdaj dala zamisliti, ja, ker sem se pač odločila, še med drugimi programi je bilo pol lih to na konc, pač, ker je vse, si pa vse imaš neke širše možnosti pol za na konc, da se lih ne zapreš rad. Tako. Ja, tako da trgač pa tudi če še kakšno vprašanje. A ja, tle vidim, da je. Sam ne vem pa, kako je bilo omejitev, to pa res ne vem. Mislim, da ni bilo, mislim, ker sem zdaj zapisala, ni bilo omejitve. Zdaj lani pa ne vem, kako je bilo. Ne, tudi lani ni bilo, zato ker je bilo v okviru obstoječih možnosti, a ne v okviru razpisanih možnosti. Mogoče, Ana, še predstavite svojo izkušnjo, ko ste študirala tudi zunaj, pa mogoče malo primerjavo, pa zakaj ste se vrnila nazaj potem na FAMNIT? To glih ni moja najljubša tema, no, ker tista tujina sem en glih ni šla, po pričakovanjih pa zelo nerada o tem govorim. Ja, zakaj sem prišla nazaj, ne vem, mislim tako, mogoče ni vedno vse tako, kot si predstavljaš. Mogoče sem vse vedno vedla, da bom prišla nazaj, mogoče imam še vedno željo iti nazaj v tujino, tako da ja, no. V tujini recimo imaš lahko več raziskovalnih možnosti pa tako, ampak mene je najbolj presenetilo to, da recimo smo vedno bili tako, ok, na FAMNIT-u ne bomo znali statistike, pa v bistvu sem prišla zdaj nazaj, pa sem ugotovila, da je na to diplomco ful dobra statistika in da sem dejansko začela uživati v statistiki in mi je to tako eden ljubših predmetov, pa sem naprimer v prvem letniku rekla, ok, najtežja stvar, v prvem letniku do diplomca, sem rekla, najtežja stvar bo statistika in takoj, ko bom jaz to pač naredila, se ne bom več s tem ukvarjala, no, zdaj pa tukaj smo, no, tako da meni je mogoče to ena taka zanimiva stvar, ki me je res potegal in res vidiš, da če pač profesorca je res v redu, pa vzame si čas, pa res želi, da mi razumemo to, kar ona govori, čeprav je to zelo, včasih lahko zelo težko, sploh če razlagaš enem kupu psihologov, ki nekateri imajo že od začetka odpor proti temu. Tako da ja, no, to je meni tako zanimiv. Tistih izkušenj pa na te točki res ne bi Ok, v redu, se upravičujem, nisem vedela, da je to tako, ne. Ja, no, sej, fajn ste lepo zdaj obrnila tako, ne, da ste predstavila predvsem to, kar se vam na FAMNIT-u dogaja, no, tako da hvala. Ja, jaz sem zadovoljna, opcije za tujino pa so tudi po tem študiju ali pa kakorkoli se pač odločite. Za tele Erasmus destinacije bi pa po mojem Taja več vedla. Ali pa tudi ne. Bolj ne, tukaj bi bila boljši naslov mednarodna pisarna. Ja, jaz vem, da je Zagreb opcija, da je Turčija opcija, Portugalska sta dve destinaciji, Lara, ki ima mogoče ono, ki še ve. Ja. Lara, da je volite, ja. Mislim, da je še Pariz, pa Rusija, pa Dunaj. Bi pa najprej pozdravila, lepo vse in se opravičila. Mene je malo, s kolegicami smo v eni raziskavi in me je v bistvu Eva, hvala, opomnila, koliko je ura. Ja, no to za Erasmus je pri meni recimo bilo kar, vem, da je sam študij pa program zelo pomemben, ampak pri izboru mi je tudi Erasmus igral neko vlogo, ker sem si ga želela udeležiti že skoraj od srednje šole v bistvu. In ko sem gledala magisterije,
po diplomi iz biopsihologije, ki sem jo delala na FAMNIT-u, pa sem imela eno krajšo pauzo vmes. Sem zelo podrobno pregledala predmetnike, pa, kar, pa kaj ponujajo štiri različni faksi. Gledala sem Koper, Ljubljano, pa Maribor, pa še Sigmund Freud. Pa mi je potem, mislim, da pri Erasmus opcijah, da je bila največja izbira. Pri predmetniku pa je v bistvu tudi nekak prevagal FAMNIT. Tako da sem polkrat tu ostala, čeprav sem z Maribora, pa sem htela nekak se počasi vrniti tudi malo nazaj domov. Tako da je, ja, po primerjavi programu je potem in vsebinsko za študij in z izmenjavami me FAMNIT spet nazaj pritegnulo. Zdaj sem malo dve stvari hkrati povedala, pa na dolgo, ampak nekateri so že tega navajeni pri meni, upam, da ste me razumeli, kaj sem htela povedati. Kaj pa sodelovanje v kakšnih projektih, kakšne so vaše izkušnje pri sodelovanju v projektih? Mogoče še kakšno besedo v zvezi s tem rečemo? Jaz bi sem rekla, da se strinjam z Laro, da sem jaz tudi zagledala predmetnike, no, pol šel sem za magister in tako. In ja, mi je bil tudi najboljši, no, trenutno, pa mogoče najbolj vse interdisciplinaren, pa tako. Hkrati pa sem govorila tudi z določenimi kolegi, zdaj iz Ljubljanih nimam lih dosti, ampak iz Maribora pa kar precej, no, pa ja, pač tako, no, ni razlike, kar se tiče znanja ali pa tako, ali pa je mogoče pri nas še celo malo bolj. Zdaj ne bomo se tle primerjali, ampak čisto tako, dostikrat slišimo, okay, ne, Primorska pa Ljubljana pa Maribor, ampak na koncu črto potegneš priješ do praktično istega rezultata, no. Tako da to, no. Je pa dejstvo, da je tukaj še vse en mečken več nevroznanstvenih predmetov, ali pa tako, ne vem, vedenska genetika pa nevroznanstvene metode pa tako, tako da to je bilo meni osebno zelo pomemben. Je pa mogoče treba vzeti v zakup nekaterim, ki vas mogoče ne pritegne ta biološki del, da pač to je in da je to treba pač narediti. Čeprav, kar se meni, mislim, moje osebno mnenje je to, da itak ne moreš biti psiholog, če nimaš določenih nevroloških osnov, ker pač sam tako lahko najboljš celostno razumeš delovanje človeka. Tako da to bi še rekla glede predmetnika. Tako da ja. Zdaj pa, ne vem, predam besedo nazaj Lari, ko vem, da je hotla nekaj reči še glede projektov. Hvala, Ana. Ja, to je tudi ena točka, o kateri sem razmišljala, da bi lahko mogoče kaj povedala. Čim bolj jedrnato. V bistvu se mi zdi, da čeprav je Koper malo manjši, se res ogromno enih stvari tukaj okrog dogaja. Zdaj, ok, zadnje leto pa pol smo itak bili tudi drugih dogodkov, ne samo predavan na faksu, pač na vajni spremljati online. Ampak je v bistvu ogromna izbira, če se sam angažiraš za neke te tako zvane obšolske dejavnosti. Naprimer, razne študentske projekte prijavljamo. Delali smo par let nazaj, to je Eva bila z mano, en šibk projekt za podporo obolelim za Alzheimerjevo demenco, pa smo delali delavnice z starejšimi, naprimer. Nas je bilo, mislim, da 10 študentov nas je sodelovalo, pa smo imeli eno kar zelo lepo izkušnjo, pa smo dosti od tega odnesli. Potem
par let se zdaj biopsihologi, takrat sem bila, mislim, z društvom biopsihologov smo začeli delati teden možganov, zdaj pač smo delali dalje skupaj tudi z psihologi, kot skupina koordinatorjev, ki je delala lokalni dogodek v Kopru. Smo se povezali z Sinapso, to je Slovensko društvo za neuroznanost, pa smo en tak sklop predavanj zorganizirali, kjer v bistvu strokovnjaki iz različnih področij, torej psihologije, nevrologije, tudi kakve medicine ali pa računalništva, naprimer, ali pa psihoterapeutov predavajo v bistvu čist na poljuden način, torej neka znanost ljudem. Tako da v bistvu ob študiju je dosti enih opcij, da pridobivaš tudi neke osebnostne kompetence, ki potem mogoče pomagajo kasneje v življenju ali pri iskanju zaposlitve ali pri tem, da se boš v službi znašel ali pa da boš tudi sam mogoče se podal na kako samostojno pot celo. In naš faks to zelo res, res lepo podpira in spodbuja. Tudi naši profesori so zelo razumevajoči do tega, mislim, iskreno se je kdaj zgodilo, pač, da se nam je kdaj po delu nakopičilo, pa smo mogoče morali, smo kdaj zamudili kak rok za oddajo, pa če je pač bil nek tehten razlog, da si pač res aktiven študent, pa da se ukvarjaš z nekimi drugimi stvarmi zraven študija, seveda dokler pač redno hodiš na vaje in predavanja, pa da pokažeš neko znanje, so zelo tolerantni in spodbujajoči tudi do tega, no. In opcije so. Tudi en inštitut imamo tukaj na Primorskem, ki proučuje samomore, pa oni recimo izvajo kakšne projekte, kjer lahko študenti sodelujejo. Tako da, ja, je kar pestro tukaj, no, in tudi da se zraven faksa, če se pač potrudiš, pa malo zorganiziraš. Ja, Inštitut Andreja Marušiča oziroma Slovenski inštitut za proučevanje samomora je del FAMNIT-a, ne, sodi tudi k FAMNIT-u in je to povezovanje med oddelkom, a ne, in tem inštitutom kar precej intenzivno. Jaz bi vas, ki ste prišli poslušati v tem programu, spodbudila, da postavite kakšno vprašanje našim študentkam. Če ni, no, potem bi pa zdaj predala še besedo psihologinji, ki je zaposlena v šolski svetovalni službi in sprejema tudi naše študente na prakso, na obvezno študijsko prakso. No, in bo ona predstavlja tudi izkušnje z našimi študenti v tem smislu, kakšna so bila pričakovanja, kakšna je realnost, mogoče, tako da Neva, izvolite, prosim. Ja, hvala. Pozdravljeni še z moje strani, torej sem Neva Klaneček, sem psihologinja zaposlena torej v šolski svetovalni službi, delam pa tudi kot izvajalka dodatne strokovne pomoči za učence s posebnimi potrebami, predvsem za tiste, ki potrebujejo kakšno psihološko podporo. Torej vsako leto sem mentorica za kar nekaj študentom psihologije in moram povedati, da imam zelo pozitivne izkušnje res študenti, moram reči kar vseh treh fakultet. Zdaj letos sem imela možnost spoznati tudi dve študentki vaše fakultete, v bistvu eno pa pol, ena je ves čas na vaši fakulteti, ena je mogoče vmes malo še šla kam drugam. Tako da res imam izkušnje z študenti vseh teh fakultet.
Moram povedati, da vsi študenti jemljajo prakso zelo resno in se kar zelo hitro in zelo uspešno vključijo v naš živžav na šoli. Moram pa povedati, da so mi res študenti psihologije pogosto v zelo veliko pomoč. Sploh ti, ki pridajo, tako kot ste rekli, na to daljšo sedemtedensko prakso, mi lahko v kakšnih teh bolj stresnih delih šolskega leta kar zelo pomagajo, sploh ko je več kakšnih psiholoških testiranj, ko je več kakšnih tudi kariernih svetovanj učencem, se zelo znajdejo, moram povedati. Tako da moram, res ta praksa ni takšna, da bi šlo za poslušanje in zapisovanje, ampak sploh če študenti, kar ponavadi pokažejo, res si želijo, no, se vključiti in pokažejo zanimanje, zato res jih zelo hitro poskusim aktivno vključiti v to prakso in to zelo hitro in uspešno tudi oni izkoristijo. Tako da mogoče neka res področja, na katerih jim gre odlično, pa so se letos tudi izkazala pri vaših študentkah, res kažejo mogoče eno področje, ki bi ga rada izpostavila, je to, da se zelo znajdejo vodenju različnih teh skupin, kljub temu, da na začetku rečejo, da jih mogoče šolska psihologija pa pedagoška psihologija, sploh glede na to, da so na vašem faksu, ki je malo bolj biološko vseeno usmerjen, ne zanimajo toliko, pa potem hitro ugotovijo, da pa imajo veliko znanja, ki ga lahko res uporabijo tukaj. Ne? Tako da se potem tudi znajdejo na kakšnih razrednih urah odlično. Vem, da se včasih pogovarjamo o kakšni problematiki v razredu, kaj smo že vse naredili, malo si kakšno, sicer jim delim kakšno gradivo, ampak se zelo dobro znajdejo, pripravijo kakšne ideje za delavnice in moram povedati, da jih zelo uspešno tudi opravijo in veliko krat se jih jaz tudi sranim, pa še potem kasneje v kakšnih drugih oddelkih uporabim, ker so res zelo izvirne, tako aktivne za učence. No. Moram povedati, kar je sicer ni pomembno samo šolski psihologiji, ampak seveda tudi druge, znajo zelo dobro vzpostaviti nek tak varen odnos pa okolje z učenci, na večinoma z učenci, no, zdaj v šolstvo ga moramo tudi starši, učitelji, ampak zdaj študenti večinoma delajo samo z učenci oziroma so tukaj zraven in znajo tukaj zelo dobro oceniti potrebe učenca, zelo dobro znajo opazovati, vejo, kdaj je potrebno mogoče stopiti korak nazaj, tako da včasih res tudi tisti malo manj zaupljivim učencem se znajo zelo dobro približati. Včasih me je na začetku, sploh me je malo skrbelo, kako bojo učenci sprejeli kakšnega študenta, ki je čisto nov, ki ga ne poznajo, neko tujo osebo, ne, v to okolje, sploh kakšne dodatne strokovne pomoči. Pa sem zdaj z leti spoznala, da to sploh ni nobena težava. Študenti se zelo hitro prilagodijo, vejo, kdaj so mogoče bolj v ozadju, vejo, kdaj se lahko zelo aktivno vključijo. Tako da imam sploh leto se imela tudi takšne izkušnje, da so potem učenci kar vprašali, kje pa je, na primer, ta študentka, zakaj je ni, kam je šla, še pride nazaj. Tudi sem jo včasih zgodila še 4 leta, po tistem me ena učenka vprašala, kje pa je študentka, tako da res pustijo, moram povedati, čisto vsi en tak res pristen, lep vtis pri učencih. Tako da mogoče tukaj moram tudi povedati, da študenti psihologije, tudi če jih primerjam mogoče s katerimi drugimi, znajo zelo dobro poslušati, tako brez obsojanja in to učenci to potrebujejo. Ne? In tudi na začetku jim ni treba posebej nič povedati, že vse te veščine tudi imajo. Tako da res aktivno sodeluje v kakšnih svetovalnih razgovorih, kar je tudi včasih res dragoceno, zato če je mogoče večja skupina učencev ali pa so zraven še kakšni učitelji. Tudi jaz včasih kaj spregledam, pa mi potem kakšen student lahko potem pove, ki ima tudi mogoče malo širše znanja kot jaz. Jaz sem trenutno zdaj res bolj osredotočena na to pedagoško, šolsko psihologijo, pa nekdo drugi, ki pride, mogoče še ima malo več znanja z klinične ali pa kaj takšnega, ima kakšen drugi pogled na mogoče na odnos med učenci, na kakšne težave, pa lahko da kakšno malo drugačno idejo za intervencijo, ko se potem pogovarjamo. Ne? Tako da to mi je res zelo dragoceno, tako kot sem rekla. Tako da se pa pokaže tudi to, da imajo, sploh letos je bilo malo težje delo, ker je bilo tudi delno nadaljavo, tudi prakso smo tudi
poskušali na tak način izvajati, se pokaže, da imajo študenti zelo pozitiven, odgovoren odnos do dela. Tukaj imamo res eno zelo dobro izkušnjo s študentko vaše fakultete. Mogoče tudi z delo šolskega psihologa je tako zelo... imaš širok spekter različnih nalog, ene so malo bolj psihološko, so zelo psihološko naravnane, druga mogoče se zdi na začetku, da so malo manj, ampak nimajo nobenih težav študenti s tem, se hitro znajdejo tudi kakšnih nepsiholoških teh nalogah. No. Tako da, mogoče najpomembnejše, kaj študenti dobijo na praksi, ni neko znanje, ker znanja tako imajo, ampak to neko zaupanje v svoje znanje. Da vidijo, da kljub temu, da mogoče se niso za pedagoško psihologijo zanimali, da jih bolj zanima klinično, ampak imajo te neke peščine, znanja, ki zelo pridejo prav v šolski, pedagoški psihologiji in jim res, mislim, bi se znašli in se znajdejo tudi v tem okolju. Tako da res moram povedati, da so ena take stvari, ki jih res opažam pri študentih, je ta potrpežljivost, ustvarjalnost, prilagodljivost, res neko širše znanje, ki pride prav kakršnikoli situaciji. Smo tudi delali skupaj, smo pekli kekse na kakšnem dnevu dejavnosti, kar tudi je del šole, smo kakšne raziskovalne naloge ustvarjali, tako da res so povsod pripravljeni poprijeti za delo in pomagati z nekim takim res pozitivnim odnosom. Ne? Tako da res veliko krat zaključijo študenti to prakso, pa tudi z vašimi študentkami sem imela takšno izkušnjo, da potem povejo, da se na začetku prakse sploh niso videli v tem poklicu. Zdaj pa vidijo, da se znajdejo, da se ga lahko res prilagodijo tudi sebi in da jim je kar všeč. Tako da smo letos tudi, ker je v času korone, smo imeli malo težave z zaposlovanjem, pa ministrstvo nam je odobrilo, da lahko tudi zaposlimo kakšne študente. Smo letos eno vašo študentko po praksi kar obdržali pri nas in se zdaj sploh več ne morem predstavljati, da je ne bi bilo. Res zelo se je znašla, študenti je zelo, z učenci je zelo navezala stik, tako da bomo videli, mogoče nam bo uspelo tudi kasneje obdržati, ampak res taka zelo pozitivna izkušnja. No. Tako da to je zdaj na kratko tak z moje strani vse. Tako da hvala za vašo pozornost, pa za povabilo. Hvala lepa, Neva. Moram reči, da je bilo lepo to slišati. No, sem vzela. Ja, res. Lep feedback, ne, tudi na naše delo, pa ne samo to na naše delo, ampak tudi na delo naših študentov in na njihove kompetence in na energijo in motivacijo, ko vložijo v sam študij, ne, se potem izkaže v sami praksi, v praktičnem delu se res izkaže, ja. Tako da res lepo je bilo to slišati, no, in bom še kdaj prenesla kakšno tako sporočilo tudi. Super, super. Jaz bi tukaj sem še pripomnila, ker jaz sem pa lihkar upravljala prakso in sicer v klinični struki. In ja, se strinjam s tem, da pač znanje imaš, potem pa v bistvu tukaj pride ta glaven del, ko moraš to znanje povezati s prakso pa ga dejansko implementirati. Tako da ja, mislim, da ni tako pomembno, kje delaš prakso, ker zdaj, ko govorim z določenimi kolegicami, ko so pa naprimer v šoli delale, pa v bistvu na koncu prijemo do zaključka, da smo dosti podobne stvari pridobile ven iz tega. No. Tako, pa tudi jaz kot študentka mi je bilo zelo zanimivo, zato ker vsem dobiš neka nova znanja, mogoče kakšne bolj specifične stvari, naprimer pisanje poročil ali pa predstavljam, da je podobno tudi v šoli ali pa kaj takšnega, ko prej nisi v bistvu bil toliko vešč o tem. Čeprav temelje pa že imaš, ne, tako da samo nekako to malo bolj natreniraš, ampak ravno to je pa pač ključen del. No. Tako da, ja. Sam to sem hodila še povedati, da je res ključno je to, da nekaj delaš, pa da se preizkusiš in da pač ti je to fajn. Hvala, Ana, tudi vam za tole. Jaz bi mogoče še samo pokomentirala, glede na to, da sem
bila na dodiplomskem študiju nekaj let nazaj, v bistvu sem se prvič pisala 2012, 2013. In me sploh ne čudi, da poslušam zdaj take pozitivne komentarje, ker sem se eno nekaj časa, mogoče že, z Famnitom in sem uspela tudi mogoče dobiti pogled na malo daljši rok, koliko se v bistvu ves čas tudi razvijal, spreminjal in samo nadgrajeval in izboljševal. In se mi zdi zelo lepo in zanimivo, zdaj, ko sem na magisteriju, naprimer, pa gledam predavatelje, ki znajo tak predavati, da sodelujemo, da nas spodbudijo k temu, da smo željni poslušati. Je vse skupaj pač samo vedno bolj kvalitetno. No. Verjetno, predstavljam si, da si morate tudi dosti časa vzeti potem profesori pa koordinatorji ob koncu leta, ko študentje izpolnjujemo ankete, kjer vpisujemo svoja mnenja o programu, o profesorjih, dodamo kake opombe, povemo, kaj nam je všeč, kaj nam je mogoče malo manj bilo všeč in se mi zdi, da ste očitno to res tudi morali prebrati in upoštevati, zato ker se vidi, da je pač program ful dober. Ali sem pa samo jaz tak navdušenec, no, ne vem. Hvala lepa, res hvala lepa vsem, no, ki ste se udeležili današnjega srečanja. Smo veseli. Jaz bi imela še eno vprašanje, če se da. O, ja, izvolite. To je bolj za, mislim, dve imam. Eno je bolj za vas študentke. Me zanima tako glede urnika, kdaj potekajo kaj predavanja, ko je sestavljen. Pa eno je pa bolj za profesora, če morda veste naslednje leto, mislim, to je odvisno od epidemije, ampak če bojo potekala predavanja tudi po internetu. Če mogoče jaz takoj odgovorim sam na tole, nič ne znamo planirati, ker mi zdaj res zelo sproti planiramo. A ne? Tako da načeloma se pripravljamo tako, kot da bojo stvari v živo potekale, odvisno pa je, koliko valov te epidemije še bo, a ne? In kaj se bo dogajalo. Tako da tako nekako razmišljamo ta hip. A ne? Več kot toliko, verjetno vam nobeden ne bi znal na Famni to povedati. No? Okay, hvala. Zdaj pa kar besedo dam še študentka. Glede urnika pa je tudi zelo težko reči, ker je načeloma kar precej razgiban, pa vedno drugačen. Zdaj je bilo spet drugače, recimo ta semester, ker je bila tudi epidemija, pa se je spet mogoče dal kaj več prilagajati, pa to drugače se je treba bolj prilagajati prostorom tudi, no. Odvisno, koliko je velika skupina študentov. Drugač pa ja res mislim, jaz sem izkusila že, ne vem koliko varianti tega urnika, od tega, da smo imeli v prvem semestru prvega letnika do diplomca čisto vse, do povdne pa do dveh konc, pa petke frej, do tega, da smo imeli ob petkih zvečer predavanja. Največkrat se je pa zgodilo, da je bilo tako malo mešano. Ali popovdne, ali pa dopovdne, tako, kak dan drugač. Ne vem, kakšne so pa vajne izkušnje, no, tako da jaz sem že vse možno imela. Drugače pa tako, no, če se da, če so profesori na voljo, če so prostori na voljo, pa če je kak res neugoden urnik, se vedno trudijo spremeniti, sam je pa vedno treba vzeti v zakup, da če pač ni epidemije, če je treba biti pozoren na učilnice, je to v bistvu največji faktor, plus to, da je dost profesorjev takšnih, ki se vozijo na obalo in imajo poleg pač faksa tudi še drugo delo, tako da se treba pa tudi temu prilagajati. No. Tako da ni da kdo ne bi za nalašč ne bi hotel predstavljati, ampak je res treba veliko faktorjev upoštevati. No.
Ja, se drugače tudi, jaz imam podobno izkušnjo, mislim, zdaj recimo ta semester imamo petke fraj, kar je super, no. Ampak ja, recimo prvi semester je bil mogoče tako, z mojega vidika, malo bolj natempiran, no. Drugače pa sej, po mojem, te urniki so tudi dostopni, tako da si lahko pogledate vsaj za tale semester, dejansko, kar je še do konca, no. Pa poklikate tam pač psihologijo, prvi letnik, sej sem tlele, evo, da dam, sem kar vam prilepla, da si lahko direkt mogoče pogledate, pa vidite prav, kako so po urah razporejene, no. Ampak ja, sej, tako kaj je Ana že dosti rekla, no. Mislim, da se nekako pol najde tist ritem, da se lahko organizira mal vse skupino, tako da ja. Jaz bi imela še eno vprašanje, če lahko. Yeah. Rada bi vprašala, koliko dnevno približno pač porabite za študij, za pač vse naloge, ki jih imate, pa mogoče koliko za priprave na izpite, pa kakšni so odnosi med profesori pa študenti? Lahko jaz najprej začnem, pa bom na kratko odgovorila. Ok, v bistvu jaz tako odgovorim sam za lansko leto, ker prej se iskreno ne spomnim, oziroma zadnji semester. Tisti je bilo kar naporno. Po mojem smo večina nas delala kar vsak dan par ur, no, poleg faksa, zato ker se v bistvu glih tako vse skupaj zgodil, da smo imeli v drugem semestru 7 predmetov, v prvem pa samo 4 in se je večina bremena preložila na drugi semester. Je pa tako, da ja, ne morem reči, da ni nič dela, zato ker, mislim, zdaj, mogoče izpiti niti niso toliko časovno potratniko, ker so te stvari za sprot delati, torej iz razne seminarske, razna poročila, dnevniki, projekti in tako naprej. Ampak pa s tem tudi nekako odkupš en del izpita, no, tako da po mojem se dela toliko, kakor je dejansko predvideno za te kredite, ki jih dobiš, no, po mojih vtisih mogoče kakšen predmet malo več, pa drug malo manj, ampak v povprečju bi rekla, da se toliko, drugače za izpite pa res ful odvisen, koliko ti predmet leži, pač meni večina stvari mi je šla ok in res nisem veliko rabila za izpite, ampak naprimer jaz, meni je fajn statistika, meni je fajn pač nevroznanost in te stvari, ki na katerim pač ne ležijo in rabijo pač več časa, no, da se pač naučijo. Ni pa nobena stvar tako, da bi pa zdaj rekel, joj, zato sem se en mesec učila. Ker itak veliko stvari se tudi že naučiš s temi sprotnimi projekti, no. Ampak jaz mislim, da je tako, da če hodeš na predavanje ali pa vsaj to, kakor pač maksimalno lahko, no, pa da kakor toliko spremljaš, pa delaš te sprotne stvari, je načeloma tako, ne vem, pa če sem imela en izpit na teden, sem si nekako ponavad dala, pa sem enostavno pač šla čez izpitno obdobje vedno. Tako da ja, se pravi, aha, odnosi med profesori smo pa, mislim, da že prej komentirala, no, jaz veliko večino imam ok odnose, v redu prijazne, korektne, tako. Pa da se dosti stvari izmeniti, no, tudi tako glede, če so kakšne osebne težave ali pa karkoli, no. Se pravi, meni se, konc se mi zdi, da so odnosi mogoče tudi zaradi te majhnosti boljši kot na kakšnih drugih fakultetah. Ja, sej se strinjam. Tudi jaz telih to sem prej govorila, pač tudi zato, da so mi te nekako odnosi fajn. Se mi zdi, da, ne vem, se lahko tudi Lara poveš, ampak tako, da če smo kaj rekla, ne, nekako se je vedno, ne vem, se je dal zmeniti, okolikor smo bili mi tudi angažirani za nekimi svojimi predlogi in tako, pač so bili res odprti, no, in pripravljeni, da se pogovorimo, pa najdemo neko skupno točko. Tako da ja, glede urnika pa nismo imeli mi izkušnje to 7 predmetov naenkrat, kot ste imeli vi, Ana, ampak dejansko smo imeli kar približen pol-pol, no. V prvem letniku je bilo sicer malo bolj natrpano, lih zaradi teh sprotnih
ker, pač, ker smo dostkrat imeli za dost predmete, smo nadomestili izpit s pomočjo nekih projektov in tako, zato je bilo tudi sproti nekega dela ful in smo bili takrat kar dost obremenjeni, dejansko pač ja, po predavanjih si šel in si delal to, ne. Ampak je bilo pa pol plus, ker je bilo pa med izpitnim pač manj, ne. Tako da to je ena taka stvar, zdaj to, to obdobje smo imeli pa mogoče malo manj projektov, če tako rečem, pa bo tudi malo več izpitov, ne. Tako da ja, smo imeli nekak 6 v prvem polletju, pa 5 zdaj. Oziroma pač en se nam je premaknul, pač en se nam je premaknul v ta semester vsem skupaj, tako da imamo zdaj ja, nekak še za nazajno upravljamo. Ampak tako, jaz upam, da sem približno odgovorila. Ja, pardon, jaz sem to pozabila reči, to je bilo med epidemijo toliko teh projektov. Zdaj, kako ja. Bi bilo, če bi bili v živo, en del bi še vedno bil, verjetno pa ne bi bilo toliko, ker mi tudi lani, ko smo imeli 7 predmetov, smo imeli sicer ful stvari za sprot zadelati, ampak smo imeli na koncu, mislim, da samo en ali pa 2 izpita od 7 stvari, zato ker smo skozi predelali. Tako da konc koncu prideš na približen isti rezultat. No. Zdaj nekaterim bolj ustreza, da delajo izdelke, drugim bolj ustreza, da pač imajo izpite, tako da, tako no, lani je bilo res taka ena pilotna verzija tega, ker smo se vsi še čist na sveže prilagajali na te zadeve. Medtem ko letos mislim, da so kar večino izpitov se je pač izpeljalo prek spleta, pa je meni da šlo ok, kako res ja. Tako da ja. Ja, lani smo se res kar precej učili eni in drugi, a ne, kako čim bolj stvari izpeljati, a ne. Tako da zdaj smo že kar na konju, ne? Tudi če bo treba, bomo tudi na ta način znali nadaljevati. Ne? Še kakšno vprašanje mogoče? Če ne, res lepa hvala vsem, ki ste se udeležili današnjega srečanja. Posebej hvala vam, Neva, da ste bila pripravljena svojo izkušnjo predstaviti. In seveda vsem vam tudi, Lara, Ana in Eva, tudi vam najlepša hvala, da ste bile pripravljene sodelovati. Tako da jaz bi v bistvu zdaj s tem tudi zaključila in vam želim en lep večer pomladi.